де из Катер себе рече. Површина е кована, звита. То помени да е началома звук от сгоре напротив спорни опни остал еднак, кар се подобава в самом телесу от бобна е па в бисто разбиране долочених фреквенци. Заради тега бобн звени ниже, па маленкост краеш. Здей, тисти, ка сте бобнали, весте да понавади е равно снер тист бобн, на котором паркира največ мунгелов, робчков, не вем, разних оброчов, ки тише али котне тоне. Здей, паче, че кога занима точно та снер сем си избрал јес. И заради чеса, јес, recimo moj jaz se dobro počutim kadar igram pop in dober pop je bil v 80-ih in takrat so večinoma uporabljali take snare, ki imajo tak karakter, sicer so ga dosegli z debelejšim materialom, z zvonovino, kar je obupno, obupno drago in sem vesel, da obstaja moderna alternativa, da se ni treba tako kudo izpersti, namreč sam snare za dober pop rock, če ga zdaj dobiš za 1500 evrov, se dobro vesel. Zdravi zvonovino. Ta se mu pa zelo, zelo, zelo približa, je pa cena pol 200-250. Tu nekje se bliži. No, pa dajmo poslušati še razliko, če ste se uspeli zapomniti prejšnji povinski smer, pa ta. Ne, to se pravi, če ga čist malo postaviš za robom, je to tipično. Zelo definiran, zelo definiran in zelo je treba paziti, kak igraš na njega, ampak glede na to, da pri nas je večinoma. En udarc, ni panike se pa, tudi se vse ostale malenkosti prišlo v dan, če smo malo šlampasti. Pa še bom eno skrivnosti izdal, ko sem že bil tukaj. Velikrat me kdo vpraša, kako sem nastal mrežica s snega. Mislim, ne takle na ulici od zunje, ampak pač takle prek spleta, ko sprašuje okrog zvoka, bobno pa. Ja, to je tukaj eno odpravil. Če ne zveni že natur v redu, tudi na posnetku ne bo v redu zvenelo, razno če imaš čarovnik, da zamiksir. To pomeni, mrežca je večna uganka. Zdaj, dobro razmerje napetosti mreže je sledeče. Če je mrežca preveč napeta, kaj se zgodi? Bobn na jakosti. Sicer pridobi, ampak pri tihem igranju se opna sliši bolj od mrežce. Skoraj še samo opna ostane in pri tihem igranju ni več podobno smeru. Če je mrežca preodpeta, se zgodi naslednje. Sicer tiho igranje postane luksus. Pri glasnem igranju, ko mrežce ni, odbija se včasih nazaj v okno, to pomeni tist moment, ko mi udarmo je odbija in je zabija nazaj v okno, imamo neke sorte odmev, ki je zelo dobrodošel, plus tega za vsako malenkost trušči zdrav, in to moti kitariste, moti basiste, moti pevce, moti vse. Zato je zdrava mera napetosti mrežce takna, recimo je pustimo nekaj zategno, ko pomeni premaj. In jo napenjamo, dokler je ta tihi udarec še definiran. In to povsod, od začetka mrežca. Do centra, to je recimo idealno napetost, da se da uporabite. To, da se pa recimo oglaša pri samem rimshotu mrežca, še naprej pa ni nič tako zelo moteče, ker to je narava bobna. Vsega ni treba eliminirati, ker to je na koncu ne. Tako je zvuk. V redu, to je kar se samega štimanja pa materijalu tiče. Velja pa enako za male bobne, torej jaz pravim snare, ker pač se ta bujka tudi prijela, da ne morem mimo tega. Velja enako kot za bobne, če hočemo zelo basovski, pa nizek snare,
lesen. Vzamemo mahagoni ali pa vzamemo, to se pravi ash, to je jesen. Če hočemo neutralen zvok, vzamemo javor. Če hočemo visok zvok, vzamemo brezo ali pa eno od kovin, ampak ne kovano, to se pravi gladko, v tem smislu, kot je tomahawk. Enako velja za bobne, če imamo radi velike dimenzije, če imamo radi velik bas, vzamemo mahagoni. Če bi radi neutralno sliko, to pomeni, da načeloma nikamer ne visuje, vse splošno uporabna je ponovadi javor. Če pa rabimo, recimo, v kakem domačem ali pa ne preveč zvočno opremljenem, torej tretiranem studiju, bobne snemati, pa vzamemo brezo, ker najmanj nizkih frekvenc povzroča in najmanj stoječega valovanja in tistih stvari, ki motijo pa snemati.